Pozdravljeni in dobrodošli v daji Minute za kulturo. Poletje je pred vrati in seveda spet prihajajo tisti dnevi, ko bo v kulturnem poletnem festivalu, na kulturnem poletnem festivalu Studenec, živo, polno predstav in najbolje, da si kar pobliže ogledamo, zato smo v naše vrste, v naš studio povabili posebna gosta, gospoda Lojza Stražarja. Pozdravljeni, dobrodošli. Dobar večer. In pa gospod Marjeta Cerar. Lepo pozdravljeni tudi vi. Letos je že 16. kulturni festival v Studencu, če se ne motim, oziroma bil je že prej, kot takšen se pa imenuje 16. leto. Ja, res. Pri nas delujemo že 65 let, oziroma že 66 let, tako od samega začetka. Tako da tečejo leta, tečejo neverjetno, ampak pod okriljem, pod enim naslovom, ne, kulturni poletni festival, to pa delujemo 16 let. Ne. Drugače pa seveda so bile tudi te predstave, take tudi velike, množične, že tudi prej. Ne. Ja, čas hitro beži in komaj nekaj tega, ko smo se pogovarjali o 15. festivalu, nekakšnem jubileju manjšem, ne, in smo že pred, oziroma že kar sredi 16. festivala. Kar nekaj dogodkov se je že odvilo v našem gledališču, oziroma začetek imamo vedno v Kartinski cerkvi. To je tako lepa gotska cerkev in tam sta se odvila dva koncerta že. Komorni zbor Dekor je nastopil, zelo odličen zbor in krasen koncert je bil to. Potem pa duo Klaripiano, to sta mož in žena, Tatjana Kavčič in pa Dušan Sodja. Fantastičen večer je bil to. No in pa v soboto, minulo, pa je nastopil pri nas tudi odličen igralec Jure Ivanušič. Tako da teh nekaj predstav je že bilo, teh koncertov in zdaj nas čaka pa še to soboto, pa tudi zelo izredno dober koncert in sicer Alpskega kvinteta skupaj z Slovenskim oktetom. Oba dva praznujeta tak častitljivi jubilej in sicer Alpski praznuje 50 let, Slovenski oktet pa 65 let. Prvič bosta nastopila skupaj na odru. Slovenski oktet tudi deluje, sodeluje tudi z Avsenikom, Sašom Avsenikom, ampak z Alpskim pa bo tokrat prvič. In se obetamo, da bo to en čudovit večer, ki ga ne kaže zamuditi. Sledi pa tudi opera Carmen, ma ne? Ja, zadnja predstava pred našo domačo predstavo je pa opera Carmen. Sodelovanje iz Ljubljansko opero je že kar dolgo. Skoraj vsako sezono imamo eno opero in letos bo to Carmen. V glavnih vlogah so Branko Robinšak, Zoran Potočan, Andrej Debevec, Edvard Strah in kot Carmen Irina Parlov. Torej nabor zelo kvalitetnih imen nastopajočih in pravzaprav predstava, ki jo marsikdo pozna, ampak v Studencu je prvič, ne? Ne. Je že bila. Na Studencu je bila pred leti, ne vem točno katerega leta, je bila že Carmen, čudovit uspeh je bil to. No, ampak letos je zanimivo to, ne, da tudi dva naša igralca sodelujeta v tej predstavi in sicer Zoran Potočan in pa Eva Černe. Tako da tudi po tej strani je, bo po svoje zanimivo, ne, da lahko na tem našem odru nastopata, kajti letos je bil ta nastop Carmen nekako vprašljiv. Kajti mi smo imeli dotrajen odr, zares nikakor varen, vse drugo prej kot varno, ampak letos je občina Domžale prispevala sredstva, da se je to zgradilo, nov odr, tako da smo prav veseli in ponosni, da imamo čudovit odr zdaj in tudi prostori spodaj, tako za rekvizite pa to. Tako da, če tega ne bi bilo, obnove tega odra, potem tudi te predstave ne bi bilo, kajti v tej predstavi sodeluje 150 nastopajočih, seveda, vključno z orkestrom.
In če postavimo 90 pivcev na oder, pa rekviziti, pa scena, bi bil ta stari oder prešipki, da bi to lahko zdržal in tako, da smo se prav že nekako prestrašeni smo bili, če bi bili na tem odru še kaj dogajali, kaj tako močnega, kot je to, ampak da smo mirni, tako mi, kot to tudi sama opera, kaj ti preveč bi riskirali. No, zdaj smo pa pravzaprav res veseli, pa tudi za naše predstave, pa za kakšne musical, pa to. Ne? In čim je to trhlo podn in te stvari, odr, ni pravega užitka in do konca se skrbi, kar nekako množijo. Ne? Skrbi, ker do konca ne veš, kaj se lahko zgodi. Mm-hmm. Gospa Marjeta Cerar, vi ste pa tudi že kar nekaj let stalna gostja oziroma nastopajoča v predstavah. Kdaj ste začeli? Jaz sem začela, ko sem bila stara približno 10 let. In mislim, da letos je to moja 16. sezona, ko nastopam. Saj si od nekdaj želeli biti na odru? Ja, v bistvu živim v sosednji vasi. In z družino smo zmer obiskovali predstave v gledališču. In v bistvu, ja, vedno sem si želela tudi sodelovati zraven. Ste pa študentka solopetja in bodo odri najbrž tudi v bodoče zelo blizu vam. Ja, če bo vse bo sreče, ja. No, pa da pridemo k tistemu bistvenemu, tisto, kar vsi že čakajo, domača predstava. Priredba zgodbe Charlieva teta. Kako ste pravzaprav prišli na misel, da pravzaprav ponovno uprizorite to zgodbo? Ja, res. To Charlievo teto smo že delali pred 19 leti. In takrat je doživela seveda sijajen uspeh. Ne? In danes, ko se pogovarjamo, kaj naprej, ne? Katero predstavo bomo vrstili na naš repertoar, tako rečemo, so vse nekako zato, da je to komedija, da je dobra komedija. Ne? In mislim, da je to res ena prava komedija, tako kot se ljudje želijo, kajti avtor Thomas Brandon je strokovnjak za en dober dramaturg in ki zna predstavo zaplesti in jo tudi potem počasi odplesti. Tako da sem prepričan, da bo to nekaj za obiskovalce, ki si pač vedno želijo komedijo, ker slabega je že tako in tako preveč. Ne? Ja, to predstavo sem naredil priredbo in sicer tako, da sem zelo veliko vključil tudi glasbenih efektov oziroma glasbenih točk, in Slavko Avsenik je napisal v kompletu glasbo. Kaj ti pri nas v našem društvu je veliko pevcev, dobrih pevcev, poklicnih bi tako rekel, kot je Robert Varčon, potem pa Pija Brodnikova, potem tudi ti se s tem poklicno skoraj ukvarjaš, a ne? Potem Jure Sešek, skratka se vsi pojejo, vsi prepevajo Eva Črne, Metod Palčič, ne, vsi so tako, da je vedno treba jim dati tudi ta del, da ga nekako pokažejo. Ampak ni bil to smisel samo to, da predvsem gre za to, da popestrim to predstavo. Ta predstava je bila od Charlieva teta, ne, od Thomasa Brandona, izvajena 1740-krat za enkrat, kar je znano. Ne. Pa če dodamo še potem naše predstave, 12 ponovitev, pa premiero, pa še pred premiero, potem je to res nekaj, kar je ogromno. A ne? Pomeni, da je avtor res vedel, kaj počne, narediti pravo komedijo, ki bo sigurno našim obiskovalcem zagotovo všeč. Da ne govorim o glasbi, kajti to je čas Charlestona in to bo zaživel ta Charleston res na odru. Jaz mislim, da bo v redu, ker je tudi, kot sem že omenil, da bo orkester v živo. In mislim, da bo to eno lepo doživetje in da to tudi obiskovalci ne bodo pozabili priti leto spet na naš odr oziroma v naše gledališče. Tako, da bo nekaj v živo, da bo pristno, ne? Tako. Vsekakor pa je potrebno veliko vaj. Kdaj pa prvič organizirate vaje? Ja, nekje v februarju nekako razpošljam pač razpored vaj, pa tudi kdaj bojo predstave, kdaj bo premiera, kdaj bo vse te stvari. Tako da si naši igralci lahko določijo tudi dopustane,
kajti mi bomo imeli 15. julija bo premiera in potem vse tja do 15. augusta. A ne? Samo vmes je 10 dni prosto, tako da se lahko mečkeno odahnemo, oziroma predvsem igravci. Drugače pa to vse poletje smo, ne, četrtek, petek, sobota, veliko. Ja, tako da bo skupaj toliko predstav. Rekli ste pa, koliko vaj, ne? Ja. Ja, že na samem začetku planiramo vaje, ker 50 jih načrtujemo, 50 vaj, potem vmes se dogovorimo, če kdaj veliko ljudi manjka na vaji, potem prestavimo to, ne, kakšen drug dan. Sam nekje okvirno je, kar ostane 50 vaj. Še prej pa seveda izbor igralcev. Najbrž zasedba, ki prihaja iz leta v leto, že nekako pusti vtis, veste, kateri igralec bi bil primeren za kakšne vloge, pa je zahtevno potem uskladiti in zgodbo in igralca postaviti v določeno vlogo. Ja, je seveda zahtevno, je, vsaka stvar je taka zahtevna in postavljena pred režiserja, komu dati kakšno vlogo, kajti na koncu se so vsi taki, da bi lahko mrsi katero vlogo, ampak jaz gledam tako, da je najbolj prikladno, da je pevsko, da je govorno, tako. Pač iz tistega, kar imamo na razpolago, skušamo potegniti najboljše. A ne? Ja, lejte, pri nas igra že dolgo leta tudi Jože Vunšek, a ne? Ki je sicer ni poklicni igralec, pa vendarle je odličen igralec. Potem, kot sem že omenil, Robert Frčon, Jure Sešek, Primož Krt. Ja, to je edini igralec, ki je igral že pred 19. leto isto vlogo. Igra, torej namišljeno to Čarlijevo teto. Potem je Marita Cerarjeva, a ne? To je zraven mene sedi. Potem je Vanja Osolnik, Rajko Majdič, Iva Črne in Brigita Horvatova in Urša Sešek, pa Jože Bart. Skratka, tista ekipa, ki je že ustaljena, redko kdaj je kdo, ki reče, letos pa jaz ne bi mogel, samo so tehtni razlogi. Tako da jaz sem prav vesel, ne, da imamo toliko teh igralcev, ki so odlični, da jih lahko uporabimo in da želijo in da hočejo igrati. Imate pa najbrž tudi pravi pristop, pravo vzdušje, da najbrž se veselijo poletja pri vas. Ja, sem prepričan, da res, ne, da se, ne spomnim se nobene vaje, da bi se tako, da bi bilo kakšno nesoglasje hudega. Ja, se pogovarjamo, kaj bi bilo boljše, pa če je. Konstruktivni, če ima kdo kakšno dobro predlog, a tudi pustim, zakaj pa ne, ne. Ampak v glavnem, seveda, ja, vedno je tako, ne, če je dober predlog, zakaj pa ne, vedno ga sprejmem. Včasih je pa tako, da kdo predlaga kakšne stvari, pa ki ne vidi celote, ne, je pa težje, ne. Potem už pa vendarle, nekdo mora biti, ki odloči, to pa ne tako, ampak dajmo tako. Tako. Pa dajmo povedati še malo o sami zgodbi, da privabimo igralce, kakšna komedija jih letos čaka. Jaz bom pa malo pokazala slike, fotografije, ki ste jih naredili malo prej. Ja, to, ta komedija je tako, ne, gre za dva študenta, ki sta falirana študenta, mi rečemo. Ne, ne študirate redno, ampak malo opuščata študija. Ne. In vedno je tako, kadar imajo študenti preveč denarja, ne gre tako, kot bi moralo biti, a ne, študij potem malo zanemarjajo. No in ta dva študenta sta šla v kabare, malo punce pogledati, a ne, dekleta, in tam sta videla dve take res prijetne dekleti, ena od teh je tudi Marjeta. In potem povabita domov te dve dekleti, naslednji dan, najprej prideta k njim domov, da bo prišla na obisk od enega od teh študentov, Čarlijeva teta iz Brazilije, ki je sicer bogata, plesala je v kabareju v tam v Braziliji in to res pevka in tako naprej. Vendar tam se zaplete, te dve res prideta na obisk, ne na kosilo, žal pa ta teta sporoči telegramsko, da jo ne bo takrat, da bo zamudila, ker je imela razne opravke. In sta bila v zagati, ker bi se to razkrilo, da sta zlagala se in tako naprej. In potem kliče ta svojega prijatelja, ki je tudi študiral v igralski akademiji, naj on pride pomagati, da bo družbo delal v tej teti. In potem pravi, ne morem, ker delamo eno komedijo, eno Ireno Maloj bom predstavljal, ne, v žensko vlogo.
Pa so rekli, pa zakaj pa ne bi tle prišel tako napravljen in tako naprej. In se ga prepričala, da je pomagal. Tako daleč, da je on odigral lažno Charlievo teto. Vse v redu, vse prav, vendar žal pride v nepravem trenutku tudi teta prava iz Brazilije in seveda tam se vse stvar zaplete, odplete in tako naprej. Res, Thomas Brandon je mojster komedije in pokazalo se bo in sem prepričan, da nihče od obiskovalcev ne bo rekel, da je Thomas Brandon naredil to predstavo slabo. Torej, 2 uri zanimivih, smešnih dogodivščin. Res. Tako da bodo se radi še spominjali te predstave naprej. Sigurno. In vse se potem, tako kot mora biti v gledališču, potem razplete, vse dobro. In vsi tisti, ki parčki se nekako spoznajo, poročijo potem, a ne, razen, mislim, da stric od tebe, ne, tvoj strica, ne, ki je najbolj strok, pa to on ostane sam in tako malo ostane na nekaj svoje smešni strani, bi rekel. Tako. Vaša vloga je torej Eni, Spetikjeva nečakinja. Lahko malo več povete o tej vlogi. Eni je živahno dekle, nastopa v kabaretu skupaj s svojo prijateljico Kitty. In ko v bistvu spozna Charlieja, se zaljubi vanga in potem se v bistvu dogodivščina začne, pač vrže se v to, pride na to kosilo, na katero je povabljena, spozna lažno teto, ampak pač ne ve, da je to lažna teta in potem je cel kup enih zapletov in nekako taka komedija zmešnjavno. In je zahtevna vloga oziroma ste se našli v njej? Vam je pisana na kožo? Jaz mislim, da zahteva mečkan več energije kot za en miren, ker jaz imam bolj miren karakter, normalno. In moram mečkan itiskati ven iz sebe, mečkan več energije pa živahnosti. No. Torej vam je bil v izziv ta projekt. Ja. Kako pa je na vajah? Je bolj resno vzdušje ali vlada bolj smeh, tako kot je za komedijo značilno? Na študencu vaje so, to je nekaj neprimerljivega z enimi drugimi vajami v kakšnem drugem gledališču, ker v bistvu atmosfera je zmer sproščena. Sploh pri tej predstavi, mislim, nasmejali smo se že tako, da... Poznate se pa že praktično tako, kot da bi bili neka velika družina. Ja. V bistvu letos smo samo ljudje, ki smo že večkrat skupaj sodelovali, tako da se zelo dobro poznamo. Torej, veste, kdaj se lahko na katerega zanesete, kaj bo drugi naredil in tako naprej. Lepo. Dobro ekipo vedno spravite skupaj, torej ohranjate. Ohranjam, ja, tako. Ja, vedno tudi, ko recimo zbiram predstavo, ne, jaz imam pred očmi recimo vse te igravce, jaz takaj imam možnost letos povabiti na odr. Tako da že takrat je vprašanje, ne, katero predstavo vzeti, mora biti z te strani pokrito, da imamo vse igralce na odru, več ali manj. Potem na druge strani, da je predstava publiki všeč, ne, in najprej mora biti všeč meni. Ne. Takrat je to težko delati, takrat ne moram delati. Recimo, vsakdaj, kdo predlaga kakšno predstavo, pa to bi naredil, pa to. Ja, mogoče res, ne, če me nekako ne potegne, potem delaš tako z odporom in ni dobro. Nikoli takrat ne more ratati, ne vem kako dobro. Ni izid tisti pravi. Tako. In kdaj je dan D, torej premiera? Dan D je 15. julija, a ne, že en dan prej, ko bo odprta generalka. Potem pa seveda vse tja do 15. augusta. Torej ob vikendih? Nekaj četrtkov, 2 četrtka sta in potem pa vikendi, petek, sobota, nedelja. Kako pridejo do kart zainteresirani? Ja, to je pa tudi nastavno, vse ljudje že poznajo.
Rezervacija kart je na telefonski številki 051-61-6151. In več informacij lahko najdete tudi na www.studenec.net. Tako, tam so pa tudi objavljeni vsi datumi. Vsi datumi. Tako, ja. Tako, informacije tudi ob kateri uri se začnejo predstave, tako da bodo... Pri nas je vedno začer ob 9. zvečera, ne? Tako, kot, zato, ko je se že zmrači. Tako, ker brez tega ne moremo ob dnevni svetlobi, recimo, to ne gre, ker moramo počakati. Drugače bi bilo dobro, če bi ob 8. začela, ampak ne gre. 9. je in do zdaj je se pokazalo, da je to prava ura. Tam nekje do malo pred 12. bo to končano, je pa še vedno, a ne? Uh-huh. Tudi do vaše strani, do Zagorja je to pol ure, recimo. Smo pa veseli, da tudi z vašega konca prihajajo ljudje. Vedno več jih opažamo, tudi iz Zagorja in tukaj gor. Pa tudi drugje, sej ljudje prihajajo iz Gorenjske, Dolenjske, tudi Štajerske, tako da že kar nekaj predstav imamo razprodanih in veselje je po tem, da prihajajo ljudje iz avtobusi, a ne? To je pa za nas en taka velika spodbuda, smo prav srečni pa veseli, ko pridemo, vidimo recimo registracijo Novo mesto ali pa Kranj ali pa Maribor, pa to je čudovito, ne? To nas drži po konci, tako da obljubljamo, da bo dobra predstava in da se bomo potrudili še bolj kot doslej. Tako. Kaj pa svetujete obiskovalcem, koliko prej naj pridejo, da bodo pravočasno tudi do svojega sedeža prišli? Pokažimo, kako to zgleda za tiste, ki morda še niste bili, pa vas zanima. Ja, takole, v našem gledališču je sedeži. Tako, da je zelo priporočljivo, da pridejo vsaj pol ure pred predstavo, da v miru parkirajo, saj prostora je dovolj in potem, da prevzamajo vstopnice, lahko rezervirate že danes vstopnice za katerokoli predstavo in potem mi to rezervacijo zapišemo, vrsto, sedež, vse to, ko pridete do blagajne, prevzamate vstopnice, se lepo usedete in je to to. Tako da se, ne vem, 5 do 9 se vse to razvrsti in v miru lepo uživate in čakate začetek. Mi pa se bomo potrudili, da bo res vsem vam prijetno v našem gledališču. Tako, je pa tudi morda koristno povedati, da vroče jim ne bo, ne? Tako prijetno je. Ja. Morda še kakšna jopica za vsak slučaj, ne, če zapiha iz gozda. Tako je, lejte, drugače je pač tako, vedno je treba videti, če greš v oporo, kako se napraviti, ne? Tako. Kako se človek obleče. Če greš na veselico gasilsko, točno vemo, ko se je treba obleči. Najtežje je mogoče v gledališču pri nas, ne? Ker greš nekako v gledališče, pa vendarle ne bi se oblekel tako, da bi tako, no, da se bolj lahkotno oblečejo. Ne? To pa je problema. Ne? In začer 10, 11, ne? Je vprašanje, ne? Ali je to isto pravo zdaj, kot je bilo zvečera, ne? Ob 8. Tako da je treba se obleči malo bolj tako, ampak v glavnem, lejte, pri nas je gledališče pokrito, sedeži so tudi zelo v redu, pa tudi številčeno vse. Ja, je pa priporočljivo mogoče vzeti še kakšno rezervo s seboj, ker nič ne škodi. Vzamete s seboj, odnesete za seboj domov in je to, a ne? Tako, da bodo lahko v miru uživali tako, v predstavi, ne? Ker če te zebe, če te hladno, nobena predstava dobra. Zdaj, v redu je bilo, samo prehladno je bilo, ali pa prevroče, tudi lahko to. A ne? Se tudi v lanskem letu je bilo kar nekaj predstav, ki je bilo blazno vroče. A ne? Sam pri nas je taka prava temperatura, nekje, res, kot ste že rekla, ob gozdu, a ne? Prijetno, narava je lepa. Mislim, če samo se usedete v to poletno gledališče, pa se obrnete proti karavankam, mislim, čudovito. Vas, Škocjan, spodaj, gote planine, to je čudovito, že to je vredno skoraj polovico karte, stopence. A ne? Tako. V rokah imam knjigo 60 let poletnega gledališča na Studencu, sicer iz leta 2011, ampak taka velika, bogata knjiga, res z bogato tradicijo in
Kako se počutite, ko takole listate po njej, ko vidite vse predstave za nazaj, ja. Polna fotografij, polna spominov in dosežkov? Res, ja. Da se kdo vpraša, ne, katera predstava bi je bila meni najbolj všečna, mi je bilo ljubo najbolj. Ampak se je težko odločiti. Ne. To je bil Kekec, je bila Plenjska roža, Opereta ptičara. Ne. Tudi če tebe vprašam, verjetno boš tudi težko rekla, kira je bila najboljša. Ampak to je tako, kar včasih kdo pravi, sej, imaš, jaz imam dve hčerki pa sina, ne, koga imam najraje. Vse imam brata. Ne. Tako da težko se je to odločiti, ampak vendarle, tu pa tam pa že izlučiš, a ne, kakšna stvar. Meni je bil Planinska roža bila blazno fajna, ne, opereta. To je bilo čudovito, je nepozabno. Ne. Pa je bila Dama iz Maksima, recimo. To je toliko plesa in petja, odličnega petja. Ja, to so take stvari. Ne. Ampak moramo to pozabiti in jeti v drugo stvar. In najboljša pa ta letošnja. Tako vsakič, ne? Ja, tako. Jaz mislim, da je bila vsaka predstava narejena s srcem. Tako, in ja. Vsaka predstava, ki je narejena s srcem, je najboljša. Tako da... No, so bile vse najboljše. Čudovito povedano. Zdaj imamo pa prijetno dolžnost in seveda vaju lepo prosim, če mi pomagata podeliti nekaj nagrad. Smo zastavili nagradno žrebanje oziroma vprašanje. Bi prosila, če prvega izžrebate. Kar lahko meni date, hvala lepa. Prvi, torej, najprej vprašanje. Zastavili smo vprašanje, kdo je ravnateljica glasbene šole Zagorje, ki letos praznuje 70 let delovanja. Ni bilo težko vprašanje, zato je bilo kar nekaj lepih oziroma pravilnih odgovorov. In ta prvi izžrebani prejme knjigo Založbe Karantanija, En in domače ognišče, ki jo je napisala Lucy M. Montgomery in vstopnice za kino Zagorje. Metka Podpečan, pravilno. Tilen Drame, Tirna 28, Sava. Čestitamo. Kole. Prosim, drugega. No, bom pa prvega posebega bom potegnil. Ja, je ženska, to verjetno je ženska. Bomo videli. Hvala. No, ta drugi žrebani prejme pa knjigo Založbe Vetra, Doživa Špela vse za denar, ki jo je napisala Erna Svit in vstopnici za kino Trbovlje. Ja, prav ste imeli. Špela Rupar, cesta 9. avgusta, 8B, 1410 Zagorje. Čestitamo. Takole. In pa še prosim tretjega. Ja. Ta pa prejme knjigo doktorja Damjana Hančiča, Revolucionarno. Hvala. Asi moškega. Revolucionarno nasilje 1941 do 1945, ki jo poklanja študijski center za narodno spravo. Ne, še ena špela je. Špela Mak, klik 11, 1420 Trbovlje. Takole, iskrene čestitke. Zastavljamo ponovo nagradno vprašanje. Televizija že šesto leto objavi pesniški natečaj. Kako ga... poimenujemo. Mislim, da ne bo težko. Prvi žrebani bo prejel knjigo Založbe Karantanija Storžek, ki jo je napisala Jasna Furlan in vstopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo Založbe Ved, Branje k sreči, ki jo je napisala Terezija Justinek in vstopnici za kino Trbovlje. Tretji žrebani pa prejme knjigo Založbe Gnostika, Ozdravimo strah, ki jo poklanja založba Primos. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV, Loke pri Zagorju 22, 1412 Kisavec ali pa kar po elektronski pošti na naslov etv@elektroprom.si. Odgovore bomo sprejemali do 27. junija. Tako, še morda kakšno željo, ki jo imate za letošnje poletje, kako naj se odvije? Ja, predvsem, da bi to prestopno leto ne bilo tako, kot vedno pravijo, da je slabo, da je veliko obeta, pa malo da. Naj se to ne uresniči, da bi bilo jih obratno, da bi bila sezona tudi po tej strani naše gledališki, ne, da bi bila obilna, da bi ljudi radi prihajali v to gledališče in kajti brez publike je to gledališče mrtvo. Zato pa vse vabimo, da se na vseh teh naših preditvah udeležijo. Mi pa se bomo, kot sem že prej omenil, trudili, da bo vedno lepo in da se bodo v našem gledališču
res lepo počutili. Tako, morda še kratka misel z vaše strani? Gledalci smo zmer veseli, če je gledališče polno, če imamo dobro atmosfero in dober topu sprejem od občinstva. Mi se bomo potrudili, da pripravimo 2 uri super predstave, zabavne, smeha in zabave. In dobrodošli. Tako, vabljeni vsi v gledališče na Studencu. Vi boste poskrbeli za zabavo, oni pa ne pridejo se zabavati. Tako. Hvala lepa, da ste prišla v naš studio. Res vam želimo veliko uspeha pri tem poletju in potem še naprej, ker vem, da imate veliko načrtov še. Načrti so prav gotovo. Vam pa hvala lepa za povabilo. Hvala vam. Televizija ETV je ob 13. obletnici ETV in 22. obletnici naše predhodnice ETV iz Lake marca razpisala 6. pesniški natečaj Naj pesem ETV v 2 starostnih kategorijah. Na razpis je v kategoriji pesnic in pesnikov osnovnošolcev starih do 15 let prispelo 115 pesmi, v kategoriji starejših od 15 let pa 56. Skupaj smo prejeli rekordnih 171 pesmi. Vsak je lahko poslal le eno pesem. Vse prispele pesmi je ocenila strokovna 12-članska komisija. Med mladimi pesniki smo podelili 3 nagrade, in to Miji Krušec iz Ajdovščine, Geji Stošitski iz Izlak in prvo nagrajeni Loti Martinjak iz Brezovice. Lota, prihajaš iz Brezovice in danes si zmagala na našem natečaju. Kje pa si še predtem sodelovala? Na natečaju Mlada Vilenica, pa tudi na drugih teh natečajih pesniških. Kakšne motive pa izbiraš za svoje pesmi? Tako, ko se počutam pač v tistem trenutku, ker recimo hodam ali pa sem na vrtu in potem pride ena ideja in pač jo napišem, ja. A se spominjaš svoje prve pesmice? Verjetno je bila prva pesmica v drugem razredu, ampak je ne znam na pamet. Mislim, da je bila nekaj v pomladi. In kako v tvoji družini te podpirajo? Ja, in pač me podpirajo in so zelo veseli za me. In danes kdo je s teboj? Samo mentorica, ker pač nisem mogla prijeti. Upamo, da boš sodelovala tudi naslednje leto. Ja, z veseljem. Med starejšimi pesniki je bilo nagrajenih 5 pesmi. 5. mesto je pripadlo Manji Golec z Dola pri Hrastniku, 4. Simoni Solina iz Trbovelj, 3. Stanki Devjak iz Maribora, 2. Alenki Skupek iz Podnanosa in 1. Marti Merkač iz Kotelj. Na našem letošnjem natečaju za Naj pesem ETV ste zmagali vi v skupini tistih, ki so iznad 15 let. Katera pa je vaša pesem? Nam je malo predstavite. Moja pesem je Brez ločil. V njej se sprašujem, če si lahko drugačen in vseeno opazen in vseeno dobiš dovoljenje, da si tak, kot si. Pišem namreč mogoče 2 ali 3 leta, ampak na temo depresije. Ta mogoče ni najbolj depresivna, pa tudi jaz ne pišem o depresiji na tem mračen način. Poskušam predstaviti doživljanje, tako da se še koga dotakne, da bi še kdo upal o sebi povedati in da bi poiskal za sebe zdravljenje, kot sem ga jaz, in mi je uspelo. Torej pravo zdravilo za depresijo, bi priporočali tudi drugim? Ja, iz svoje izkušnje bi. Torej, takšne so nasplošno vaše pesmi, pa že veste, koliko približno ste jih napisali v teh letih? Ne, jaz napišem, ko začutim, pa če je zvinčnik oziroma računalnik v bližini, je zapisana, če ne, pa gre. Pa imate tudi kakšno najljubšo? Ja, začela sem s pesmijo Danes sem oranžna, danes grem v svet, kar pomeni, da si upam. Depresija je namreč nekaj odmik od življenja, ko te vsega prevzame strah, ko si ne upaš,
in se umakneš. Pa tudi sicer sodelujete na podobnih natečajih? Že imam eno izkušnjo, bodri me voditeljca našega društva, ja, našega kulturnega društva. Sama še ne upam, ampak zdaj vidim, da lahko. Tako da vas pričakujemo tudi naslednje leto. Jaz bi prišla z veseljem, ne vem pa, če bom kaj napisala. To... Upajmo, da. Jaz tudi. Ja, jaz tudi. Po podelitvi so se lahko prisotni ogledali dve razstavi. Prodajno-humanitarno Kristjana Božiča in razstavo slikarja Jožeta Potokarja Cvrča, ki si jo v naši galeriji lahko ogledate do konca meseca. Danes je tukaj v naši galeriji ETV odprta vaša samostojna prodajna razstava. Tematika je pa čisto ta prava zasavska, a ne? Ja, slike so, ker sem sam tudi 20 let bil knap, ne, mi je ta tematika knapušna zelo znana, pa te stare kuhne, tam na gola ženska zrav, ne, glavnom vse je nekot s knapom povedan. In skrajeno, iz naseljem in kje so knapi bivali, pa tako mečkam barno, čeprav so tu že malo starej slike, ne, da smo nekot ujeli eno dušo, trbol, sebe, moje spomine, koliko je že pol, da premalo vodi povedal. Ja, je pa povedal tudi to, da to vrstno slikarstvo počasi izginja. Ja, res je. Tudi jaz se čez dalje me s tem slikarstvom ukvarjam. Grem za dušo v telej, naprimer, kako realistično sliko narediti. Klasični realizm, tako je tlele. Drugačen bolj šel pa v ta bolj modernizem, bolj abstraktna voda. Ker sem lan tudi jem ono dost odmevno in tudi mislim, da dost kvalitetno razstavo, tudi drug pravijo, ne, abstrakcije, ne, enih dve izdelj, meter krat meter pa pol, ki sem jo pripravil dve leti in me je to tako potegl, ne, ker to se mi zdi, hetem se sliš, čeprav sem to delal 30-40 let, ne, ampak da je to tako, ko bi razglednice delal, ne. Tam sem pa razmišljal, tam sem pa uživil, sem matril, barvo kombiniral, švico. Ne, to je pa tako, ko bi vam pogledal. Pogledaš, narišeš, barvo dodaš, dovoljan ti je slikar si, če je modro, zakvani belo, vse lahko zeljano, ne. Tako da počas mi je tudi lečal ta modernizem. Torej, to je to, to je tisto, s čim se trenutno ukvarjate? Ja, trenutno ta bolj moderna slikarstva, abstrakcija, se pravim, pa pa pride, naredim dve, tri slike ali pa skiciram eno, ker tu ne delam je sliko en dan, pa dva dni, tudi pol meseca pa dva. Pa pa mečkam pauze, ker imam vsega dost, grem z mojo malo negredo, pidem nazaj, pa mi pa kar nekaj rečem, di še enkak napa nariš, ne. Poznam tam imam platn, kako sliko preštriham, pa jo tako naredim, ki je tlepe, pol dan, ki je v stelažo, za kako tako prirodnost, ki pa zdele. Pa potem to razstavo. Pa ste včasih, ko malo pogledate svoja dela za nazaj, kar prijetno presenečeni, ko vidite neko sliko, ki že dolgo niste? Ja, zanimiv. Ne? Te slike imam vse v ateljeji pokrite, zložene. Ne? Mrskiro vidim, ker mi manjka ta nostalgija, ta duša. Pa, ko gremo, ko bi šel v knjižnico, ne? Na knjiga, kad ga kirsta, kad ga kitatga, ven vzamem, pa pogledam, tule pa že nisem dolg bral, za slike je isto, kako ven, pa jo gledam, ampak ne smem dolg, moram kar nazajrat, ker bi takoj popravilo, bi že kaj drugega čaru, ne? Tako. Torej, lahko bi rekli, da vsaka slika ima svojo dušo, kaj ne? Ja, no, mislim, da se tudi po potezih vidi, pa po tej figurali, ker je dost figuralika, pa po barvih. Ne? Čeprav jama je temna, pa črna, tisk nikoli v rudniki delu, ne bi spravo not, ne, pa take stvari, ampak zna tudi svetla biti jama kot taka. Zaradi samega ambijenta, zaradi ljudi, ker ljudje je knapi, zdaj sem že v penzioni, hvala Bogu, ne, knapi smo bili svetli, smo bili nesmajani, ne, knapi ni brnšel stegovato na ših, ne, smo vsi uživali. Znali so se tudi pohecati. Ja, pohecati. Zanimiv, ne,
pa kar danes ne znajo, znajo smo se sami sebe friso pokati. To je najbolj zanimivo. Rdeči revirji so tako kot vsa zadnja leta obiskali vse tri zasavske občine. V Zagorju smo pogledali dogajanje v četrtek, čeprav se je začelo že en dan prej. Četrtkov program je bil glasbeno naravnan. Pričeli so s projektom Pokaži, kaj imaš, nadaljevali pa s jam sessionom. Nekaj besed o zagorskem delu rdečih revirjev nam je povedal direktor Mladinskega centra Zagorje. Letos že četrtič v Zagorju poteka festival Rdeči revirji, kot tudi v Trboljah in Hrastniku. V Zagorju imamo pester program od glasbe, teatra, razstave, videov, filmov, dokumentarcev do preprostih uličnih predstav. Za razliko od Zagorja so se v Trboljah pojavljale različne lokacije, kjer je potekal festival. Mi smo se udeležili festivala v soboto, ko so gledalce razveseljevale trboveljske mažorete, sledil pa jim je nastop folklornih skupin Kut Zasavje in KD Svoboda Center folklorna skupina. Uspelo nam je ujeti tudi skupino Modra Frankinja, ki se je pripravljala na večerni koncert v kavarni Delavskega doma, ki je sledil koncertu Zasavskega godalnega orkestra Poko meno Moso. Za sam zaključek pa je Ognjena Pajkovka obiskala tudi Trbovlje. 1. Junija je v Trbovljah pred osrednjo prireditvijo ob občinskem prazniku potekal pozdrav našemu mestu. Nastopili so glasbena šola Trbovlje in učenci osnovne šole Tončke Čeč, ki so pripravili tudi razstavo likovnih del. Za pevske in plesne vložke je poskrbela letošnja častna občanka Trbovelj, profesorica razrednega pouka in učiteljica glasbe Terezija Bregar. Tudi letos je vaša šola pripravila uvod v ta slavnostni večer svojo kulturno prireditvijo. Dober del zaslug za to pa je tudi vaš. Ja, to imamo že tradicionalno prireditev, ker imamo vsakokrat predvečer oziroma zdaj po ta novem imamo isti dan, ko je proslava, pozdrav našemu mestu, ker naša šola priredi razstavo likovnih del otrok in pa seveda potem z pihalnim orkestrom glasbene šole že tudi kar nekaj let sodelujemo oziroma že dolga leta sodelujemo, da počastimo naše mesto, ki ga imamo radi. No, vi ste pa sicer aktivni tudi drugod, mislim, nekje tam. Ja, no, ko smo imeli društvo, naše društvo Sveta planina je vsako leto prirejalo tudi tekmo koscev, ker smo priredili na star način, kako so včasih kosili, no, se še tudi danes znajo, mogoče mladi še na roke kosit, pa potem takšne kmečke igre. Skratka, v bistvu je bilo to eno druženje, pa potem ples, veselica, zabava. No, žal, zdaj pa nekaj let že ni več. Ja. In zaslužili ste vsekakor naziv častne občanke Trbovelj, vaš komentar? Ja, vesela sem. Kdo pa ne bi bil vesel tega, le, a ne? Ja, res sem vesela, kljub temu, da nisem iz Trbovelj, ampak dobro, se ni pomembno, da se rodiš v Trbovljah, ne? Živim, to je moj drug dom, tukaj sem si ustvarila družino, tukaj se predajam vsemu, kar sem se naučila, tako da je Trbovlje kar moj dom ostal. In Trbovlje so vesele, da vas imajo. Ja, to morate pa druge vprašati. Pri založbi Gnostika je pred kratkim izšla knjiga z naslovom Ozdravimo strah. Mnogi ljudje menijo, da nimajo dovolj poguma za soočenje s svojimi strahovi, vendar ga imajo mogoče več, kot si mislijo. Pogum raste enako kot mišica, ki se veča, če jo vsak dan nenehno uporabljate. Nekega dne, ko po njem sežete na lašč, ker je za vas nekaj resnično pomembno, boste mogoče prvič odkrili njegovo silo in moč. Pri branju knjige Ozdravimo strah, ki jo je napisala doktorica Lisa Ranking, boste morda presenetljivo spoznali tudi to, da pogum ni nasprotje strahu. Nasprotje strahu je veselje. Zdi se, da zmogljivost veselja prihaja iz brezpogojnega odnosa do življenja, pripravljenosti, da se pokažete in soočite s čimerkoli, kar je tam. To je odprtost, ki nas popelje onstran želje po nadzorovanju svojega življenja v sposobnost praznovanja življenja.
V vsakem izmed nas je kraj onstran prednostne izbire, kjer ni miselnosti zmagaj ali izgubi in strahu, ki se z njo hrani. Knjiga ponuja možnost zaupanja v življenje samo in spoznanje, da lahko izgubljamo le tako, da ne igramo. Ta knjiga govori o razumevanju in sprejemanju blagoslova svojih strahov, priznavanju njihove moči, da nas vodijo do naših krajev zdravljenja in nas osvobodijo, da živimo z radostjo. Doktorica Lisa Rankin je najbolj prodajna avtorica časopisa New York Times. Je zdravnica, avtorica, govornica in ustanoviteljica Inštituta za celostno medicino, programa za usposabljanje zdravnikov in drugih izvajalcev zdravstvenih storitev. Več boste izvedeli, ko boste knjigo prebrali. Nam so jo v branje poslali iz založbe Primus. S tem pa smo prišli k koncu naše nocojšnje oddaje. Imejte se lepo še naprej in nasvidenje.